Za nastavitev podatkovnega prenosa oziroma interneta izberemo meni, izberemo nastavitve, brezžična komunikacija, izberemo mobilna omrežja, izberemo imena dostopnih točk ter izberemo menijski gumb ter nova APN. Izberemo ime, kjer vpišemo Simobil internet, potrdimo z OK, izberemo APN, kjer vpišemo internet.simobil.si, potrdimo z OK, izberemo proxy, kjer vpišemo 080.095.224.017. Ponovno potrdimo z OK, izberemo vrata, vpišemo 9201, potrdimo z OK. Izberemo uporabniško ime, vpišemo Simobil, potrdimo z OK. Izberemo geslo, kjer vpišemo internet, potrdimo z OK. Postavimo se čisto na konec, kjer imamo vrsta APN in izberemo samo internet. Za shranjevanje izberemo ponovno menijski gumb ter shrani. Vkolikor dostopna točka ni vključena, jo vključimo.